Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav oddaji Detektor, kjer je gost oddaje dr. Tomaž Rožen, župan občine Ravne na Koroškem. Lep pozdrav tudi našemu gostu. Lep pozdrav, tudi z moje strani. Običajna praksa je, da po dokončanem periodu, določenem obdobju, napravimo prerez dogajanja in ga podrobneje predstavimo, ker zadeve, projekte, realizacije projektov podoživljamo, ampak potem gre zadeva mimo in postaje samoumevna in je prav, da se spomnimo na njih, kako so nastajali in kakšne učinke dajejo. Občina Ravne na Koroškem je pod vodstvom dr. Tomaža Rožena uspešno realizirala številne projekte, sočasno pa so v teku nekateri projekti, ki bodo dali trajen pečat tako občini, pa tudi v nekateri, če se takole izrazim ali pa izpostavim čistilno napravo, tudi širše pozitivne učinke za celotno Mežiško dolino. Pa če bi v današnji oddaji, namen današnje oddaje tudi tako, da se osredotočimo, da predstavimo te uspele projekte, ki so že več ali manj bili realizirani in da jih morda tudi pojasnimo, kakšne učinke dajajo in da se osredotočimo tudi na tisto, pa dobimo kakšno informacijo več o tem, kar nastaja. In morda za uvodno vprašanje našemu gostu bi podal eno splošno oceno o gospodarskem stanju, kako on kot župan vidi gospodarstvo, kakšna je situacija in če je zadovoljno oziroma njegov komentar, mislim, da bi bil zelo umesten in dobrodošel tako za ta najin uvod. Ja, zdaj na občini oziroma jaz kot opazovalec gospodarskega dogajanja lahko rečem, da gospodarsko stanje je dobro. Zato je seveda več kazalcev, najbolj pomemben kazalcev so delovna mesta, ljudje na Ravnah, vsaj v širšem bazenu železarne Ravne, imajo dovolj delovnih mest, po mojih informacijah ima največji zaposlovalec podjetje Metal tudi razpisano še kakšno delovno mesto. Ravno tako pa imamo nekako vse na Ravnah oziroma v Koroški regiji to okoliščino, da smo blizu države Avstrije in da tudi dokaj zmerno zaenkrat, ampak vedno večje število mladih in tudi starejših ljudi seveda najde delo v sosednji Avstriji, kamor se lahko seveda dnevno migrira. Tako da, če se štejem te podatke in jih kombiniram z investicijskim dogajanjem v naši občini, lahko rečem, da stanje gospodarstva ni tako slabo, da je že bilo bistveno slabše. Ravno tako pa seveda se zavedamo, pa moramo zavedati, da bivša železarna Ravne oziroma seveda družbe na lokaciji so daleč največji zaposlovalec v Mežiški dolini, v Koroški regiji in glede na njihove načrte, s katerimi so nas pred kratkim tudi strani slovenske industrije Jekla seznanili, seveda so načrti dobri. Do leta 2020 imajo namreč za 150 milijonov evrov novih investicij v načrtu, na ravni celotne skupine si 300 milijonov, tako da seveda to se obeta na Ravnah več kot 100 novih delovnih mest v tem obdobju prihodnjih nekaj let, tako da to stanje je dobro. Bi bilo pa dobro seveda, da bi bilo nekoliko več obrti podjetništva, da bi bilo manjših podjetij več, da bi mladi morda iskali ta težek izziv, ki ni lahek, ne biti podjetnik, tudi v naši občini, v Mežiški dolini in zato seveda se nekako po svojih močeh tudi. Lokalna skupnost sama posebej v nekem direktnem pomenu ni generator gospodarskega razvoja, ampak tako indirektno za svojo politiko, za svojimi ukrepi pa lahko pomembno prispeva k razvoju gospodarstva oziroma kot temu radi rečemo, da gospodarstvo lažje diha oziroma da je čim manj vpeto pa obremenjeno z raznimi predpisi, ki na nek način zavirajo inicijative in po tej plati se občina zanesljivo trudi v to smer, da na nek način širi prostor temu podjetništvu, če se tako izrazim.
To bi morda tudi izpostavil, zasledil sem na spletni strani občine, tudi, da tečejo so v teku razni razpisi. Tu so, pa bi morda pojasnil tudi vsebino teh razpisov, ker sam poseb naziv za nek razpis lahko sicer nakaže, v katero smer zadeva teče, vsebina je pa morda širšemu krogu občanov manj poznana. Pa bi morda vsak posamezen ta razpis pokomentiral, pa ga morda predstavil, da tudi gledalci dobijo en širši vpogled v to. Pa bi morda, tu sem zdaj zasledil razpis, ki se nanaša na garancijsko schemo občine. Morda tule kaj bi rekel na to temo, kakšna je ta vsebina tega razpisa? No? Ja, če začnem pri tem konkretnem razpisu, tu gre za garancijsko schemo, ki je organizirana na nivoju Koroške regije. To garancijsko schemo vodi Regionalna razvojna agencija Koroške, kamor smo dejansko vse te potencijale združile vse koroške občine in oni seveda nastopajo kot garant za najemanje kreditov majhnim in srednjim podjetjem. Torej, če nekdo potrebuje kredit, izpolni vlogo oziroma se prijavi na ta razpis in Regionalna razvojna agencija sodelovanje z občinami seveda je potem garant tistemu kreditu, da lahko seveda nekdo neko dejavnost zažene. V zadnja leta ugotavljamo, da ta kreditni potencial ostaja neizkoriščen, torej da je garancijska schema nad samimi potrebami, kar pa seveda je najbrž razlog ta gospodarska kriza oziroma recesija, v kateri smo bili od leta 2009 pa do letos. Letos se je zopet pojavila ta opevani gospodarski kazalec oziroma kazalec stanja gospodarstva, torej rast bruto domačega proizvoda. In nismo več uradno v recesiji, kar lahko rečem, da se že nekoliko pozna, kaj ti podjetja že bolj načrtujejo investicije, že bolj potrebujejo, torej tudi bančne vire za financiranje investicij in ta garancijska schema seveda je potrebna in bi jo kvečemo lahko še krepili v prihodnje in je to ena izmed oblik, mehkih oblik seveda pomoči gospodarstvu, predvsem kot rečeno gre tu za schemo za majhna in srednja podjetja. Tu v nadaljevanju so tudi še razpisi za dodelitev finančnih sredstev za razvoj kulture, potem javno povabilo za dodeljevanje denarnih pomoči. Kakšna pa je ta vsebina morda? Ja, zdaj tu te vsebine so, bo rekel, klasične izvedbe proračuna občine, ko se seveda sprejme proračun, ko so postavke, bi rekel, pravno formalno določene, je veliko postavk potrebno seveda počrpati, izvršiti na način javnega razpisa. Tako ste omenili seveda javni razpis področja kulturnih dejavnosti, kjer se seveda nosilci, ki želijo delovati na kulturi, prijavljajo in tudi drugih socialnih programov. Športni je zdaj zaključen, zato ga ni več moč najti na spletni strani občine. In seveda občina potem deli ta sredstva vsem tem, bi rekel, nevladnim organizacijam, ki delujejo na teh področjih. Občinski svet sprejme poleg proračuna letne programe posameznih področjih, letni program športa, letni program kulture, letni program sociale, zdravstva, letni stanovanjski letni program. Skratka, vse te vsebine delovanja našega so obdelane v letnih programih, ker so, bi rekel, kar zajetni špehi papirja. In potem mi to izvajamo, kot rečeno, z javnimi razpisi ali javnimi pozivi, na katere se prijavljajo pa posredni proračunski uporabniki, to so javni zavodi, in na ta način seveda financiramo to vsebino v naši občini. Na gospodarsko učinkovitost vsekakor spadajo tudi ali pa veliko odločilno prispevajo svoj delež tudi tako imenovane družbene dejavnosti, ki na nek način skrbijo za počutje občanov, pa zaposlenih in tako naprej. In zdaj bi morda postavil vprašanje, vašo oceno tovrstnih storitev, pa če se takoj pričenjamo s tem z zdravstvenim storitev, ker zdravstvo je tista vrednota, ki je postavljena na prvo mesto, seveda izobraževanje in od do občinske uprave, ki je servis občanov in tudi ostale stvari, ki jih na nek način ureja v dobro, da se ustvarjajo ustrezni pogoji za podjetniško iniciativo. Pa bi morda tudi na tem področju upisala ali pa vi podal oceno z oziroma to, da so na tem področju bile tudi izvršene kar pomembne investicije
in da v bistvu ta stvar funkcionira, pa bi vašo oceno morda v nekem prerezu vseh teh tako imenovanih družbenih dejavnostih, ki sem jih navedel. Ja, zdaj, te družbe dejavnosti občina, kot ste rekli, servis občanom, seveda služi na podoben način kot gospodarstvo. Mi pravzaprav kot taki, kot občina, nismo nosilci ne izobraževalnih procesov, ne zdravstvenih, še manj ali drugih kulturnih, športnih. Mi vsem tem, bi rekel, izvajalcem nudimo pogoje, zagotavljamo sredstva, vse bi rekel, občina ima 23 zaposlenih, medtem ko so lokalni javni sektor, že zdravstveni dom ima čez 100 zaposlenih, potem seveda tu sledi knjižnica, vse tri osnovne šole, srednje šole, višja šola, visoka šola. Tako da seveda to pomembno vpliva na, bi rekel, počutje občanov. Zelo pomembno vpliva tudi na dejstvo, da se odločijo pri nas živeti, da nas ne zapuščajo tega okolja zaradi tega, ker seveda ne bi bilo kulture, ne bi bilo športa, ne bi bilo teh prostočasnih aktivnosti, ki pravzaprav bogatijo naša življenja, zlasti pa svoje pomembno zdravstvo. Zdravstveni dom po moje oceni deluje dobro, je tudi dobro vzdrževan, zatika se morda pri parkiranju, ampak to je že bolj problem občine oziroma pomankanja parkirišč v mestu. Tako da lahko rečem, da Zdravstveni dom Ravne skupaj z Zdravstvenim reševalnim centrom Koroške, ki ima to urgentno 24-urno ambulanto z ekipo, ki jo vsebuje zdravnika, zagotavlja sva našim občanom in občankam oziroma celotni Mežiški dolini kar dobro raven te primarne zdravstvene oskrbe. Za sekundarno, terciarno pa imamo sva 11 km oddaljeno splošno bolnišnico Slovengradec, kar na se zadnje ni tako daleč. Tako da to ocenjujem, da je dobro poskrbljeno. Dejstvo je seveda, da železarna Ravne je nevarno območje. Vemo, da tu je veliko poškodb, je veliko tudi žal kakšna smrt pri delu, tako da zdravje absolutno je izjemno pomembno za naše dobro počutje. Ampak kot rečeno, že prej, mladi grejo s trebuhom za kruhom in če tudi zagotovimo, zelo dober kulturni center, izjemen športni center, dobre osnovne šole, gimnazijo, zdaj dobimo novo srednjo šolo Ravne, imamo višjo strojniško in pa tudi visoko strojno šolo. To še vedno ni dovolj, če ni delovnih mest, ljudje bo še vedno šli in seveda na te moramo delati, da nas ne bi zapuščali. Narava je vse bolj nepredvidljiva in na področju zaščite in reševanja seveda smo vse bolj zaznavamo pomembnost teh dejavnikov. In tule bi predvsem izpostavil tako poklicno kot prostovoljno gasilstvo in to angažiranje. Tudi na tem področju je bilo kar precej nekih novosti, predvsem v dobavi opreme v zadnjem času so bile tudi na nek način svečani prevzemi določene opreme, pa bi morda tudi to plat iz vašega vidika kot župana oceno. Ja, zdaj to področje zaščitne reševanje oziroma, če rečem, gasilstva v ožjem smislu je izjemno pomembno že ves čas. Fokus dejavnosti zaščite in reševanja se spreminja, nekoliko manj na srečo v zadnjem obdobju je, bi rekel, požarov, ampak je vedno več naravnih nesreč, neurij, imeli smo letos že žled, poplave, narava, kot ste rekli, seveda udarja na nas z vedno večjo močjo in na to seveda moramo biti pripravljeni. Zato seveda občina Ravne je edina v Koroški regiji in pa tudi do Velenja, no, ki ima poklicno jedro oziroma ki ima poklicno brigado, javni zavod, ki vključuje seveda 12 poklicnih gasilcev z obema prostovoljnima gasilskima društvoma, skupaj seveda zagotavljajo ustrezno varnost in zaščito pred naravnimi in drugimi nesrečami. In seveda pod dobrim vodenjem ekipe gospoda Jutrška, torej predsednika oziroma direktorja gasilskega zavoda, smo pred kratkim imeli novo pridobitev, kar 250 000 € vredno novo gasilsko vrhunsko vozilo, opremljeno po najnovejših seveda evropskih standardih. In po tej plati lahko rečem seveda, da smo že globoko v Evropi oziroma najbrž tudi pred kom v Evropi. Hkrati pa smo imeli tudi svečani prevzem vozila prostovoljnega gasilskega društva Kotlje, kjer je zopet vozilo vredno 120 000 €, ni majhen zalogaj tako za društvo kot za občino in zopet seveda vrhunska oprema tem moštvom, tem ljudem, ki se pravzaprav seveda na prostovoljni bazi obe društvi in pa na vrhunski usposobljeni poklicni bazi skrbijo za našo varnost. Tako da po tej plati seveda smo izjemno dobro razviti in lahko samo upamo, da je to zgolj naša zavarovalna polica, da jih pravzaprav v resničnem smislu ne bomo rabili, ampak da je to v pripravljenosti, ta ekipa, to orodje, to moštvo
okolikor seveda bo prišlo do hude ure, ki pa kot vidimo, ko vode pobesnijo, je ni sile, ki bi zadržala na moči kleti in to se nam prepogosto dogaja in tudi na tem področju imamo še kaj za postoriti. Kot rečeno, občina je imela odločilni delež oziroma je vodila pomembne investicije. Eno, pa bi morda pričel z to investicijo v obrtni coni. To so bila veliko angažirana tudi evropska sredstva in ob nekih začetnih pomislekih nekaterih danes vidimo, da ta investicija dobiva eno pravo podobo, obrati ali podjetja rasejo in kako ste zdaj s tem zadovoljni? Tam je tudi ta podjetniški inkubator in koliko po vašem mnenju vsa ta vložek že vrača ali pa bo v prihodnosti vračal tisto, kar je bilo vloženo v izredno lepo in urejeno infrastrukturo, kjer gospodarski dejavniki pač so sedaj na potezi, da tudi to spravijo v neko z dodanimi vrednostmi svojih produktov, ustvarjajo donose in še kaj. Ja, zdaj seveda pomisleki, ki so bili, vedno so na naši strani, ko se nekaj odločamo, ni odločitve brez pomislekov, tudi ko gremo kupiti kruh, poštudiramo, ki ga bomo kupili, a ne, pa imamo pomislek, kaj je ta pravi, tisti, ki ga bomo jedli, a je dovolj zdrav. Sadka pomisleki, ki so to bili, ampak kratkega daha, kajti pred, da smo mi začeli, s prostorsko spremembo, začne se seveda vse za rabo prostora, z občinskim prostorskim načrtom oziroma občinskim podrobnim prostorskim načrtom. Preden, da smo šli v ta poseg, pravzaprav ni bilo razen znotraj železarne pravzaprav zemljišča za poslovno rabo. Cona je bila do tedanja polna, železarna ima svoja pravila, svojo logiko, svoje lastništvo. In pravzaprav, če bi takrat prišel občino podjetnik in bi rekel, zaposlil bom 100 ljudi, potrebujem 10.000 kvadratov stavnega zemljišča, bi lahko župan takrat rekel, žal, mi tega nimamo. Ne. In zato so bili ti pomisleki kratkega daha, šli smo v smelo spremembo poslovne oziroma namenske rabe. 150.000 kvadratnih metrov smo pretvorili iz kmetijskega v stavno zemljišča in takoj zatem začeli s komunalno opremo. 3 milijone evrov smo vložili v stvari, ki so pod cesto, torej kanalizacija in ceste, in pa hkrati gradili dva inkubatorja, eden je že poln, obratuje, danes oziroma letos izgrajujemo nov inkubator, oba sta seveda vredna okoli grob milijon vsak, smo uredili to infrastrukturo, hkrati reguliramo zdaj tudi reko Mežo, investicija vredna 3 milijone evrov, kajti cel ta predel Dobe vasi, vključno z vsemi poslovnimi conami, je poplavno ogrožen, tu pride v trenutku, ko Meža naraste, seveda do poplavne nevarnosti in pravzaprav z novimi uredbami je država želela tu cono pravzaprav umrtvit, da ne bi bilo možno nič več graditi in na velik pritisk občine se zdaj izvaja tudi, kot rečeno, regulacija reke Meže med to staro haldo in pa med temi novimi objekti. Tako da s temi štirimi potezami, dvema inkubatorjama, regulacijo reke Meže ter komunalno infrastrukturo smo naredili te pomembne premike, da lahko danes v tem trenutku ponudimo komorkoli, ki bi želel zaposlovati pri nas 40.000 komunalno popolnoma opremljenih kvadratnih metrov zemljišč in tudi v dogovoru z lastniki teh zemljišč lahko rečem, da imamo pošten, fair dogovor, lahko pravzaprav po konkurenčnih cenah, če bom tako rekel, polovično cene sosednje občine Slovenj Gradec ponudimo pravzaprav podjetnikom in obrtnikom, ki bi želeli tu razširiti ali pričeti z novo dejavnostjo, tako da lahko rečem, da smo v tem smislu ustvarili konkurenčne pogoje, konkurenčne prednosti občine in kot rečeno, če je zdaj kriza na izdihljajih, da so banke zopet začele biti banke, ki preverjajo poslovne načrte, ki dajo denar tistim, ko jim kaže, da bojo, ustvarjali večji dobiček, kot pa je obrestna mera na banki, s tem še nekaj zaslužili, da bodo vse te aktivnosti še povečale, to že malo pažamo, no, da je interes vedno večji, ni še tak, ko bo, in dejansko za prihodno obdobje 5-10 let, mislim, da bo ta poslovna cona zadostovala. Učinki pa seveda upajmo, da bodo v številu delovnih mest ali ohranitvi delovnih mest in pa v teh možnostih, da bi rekel se, kdorkoli odloči v občini Ravne, pač biti podjetnik, biti obrtnik, se ukvarjati s to zahtevno gospodarsko dejavnostjo, ima vse možnosti. Pomemben pečat ali pa takole zdaj že več, bi rekel neka stalnica, je tudi tale mladinski hotel Punkl. Teh mladinskih hotelov je kar nekaj zraslo po Sloveniji, pa
več ali manj povsod ugotavljajo, da še ne poslujejo v celoti, kot se temu reče, da bi sami sebi nosili za svoje dejavnosti vse stroške pokrivali. Kakšno je stanje tule v tem trenutku z našim punklnom in kakšni so trendi, kakšna je vaša napoved, kakšna je vaša ocena na to temo? Ja, zdaj pri samem mladinskem hostlu Punkl, ki ga je Evropska unija financirala s 50%, so zopet bili pomisleki, ampak tisti, ki jih imajo, se ne zavedajo, mi tudi imamo. No? In vse skozi smo poslušali, da imamo krasen športni park ravne DTK, manjkajo pa prenočišča in potem smo se odločili, da če manjkajo prenočišča, bomo pa zgradili, kar je res, a ne, športne ekipe v okolici, razen z izjemo Merks hotela na Čečovju, ni bilo prenočišč in smo seveda to manjkajočo infrastrukturo zagotovili, zgradili, sfinancirali in seveda Punkl se počasi polni, tako s športniki, kot seveda tudi drugimi turisti. Danes se vam lahko zgodi, vas bo ravno srečal mladi popotnik z velikim nahrbnikom, ki govori tu jezik in vas bo spraševal, kje lahko pač najde Punkl oziroma kje lahko spi. Sadka urisali smo se na nek zemljevid mladinskih hotelov in pa krati zagotovili športnikom možnosti poceni prenočitve, kajti seveda njih bolj zanima stadion, bazen, telovadnice, kot pa da bojo spali v nekem luksuznem hotelu in tudi svojim ekipam to odgovarja. Tako da Punkl počasi raste, ni še, bi rekel, tako zaseden, da bi sam sebe nosil, zato seveda tudi ljudje, ki so zaposleni na Punklu, delajo marsikaj drugega, delajo turistično informacijski center, skrbijo tudi za preditve v okviru zavoda in obisk raste, mislim, da je bil s 1. majem podatek 2200 nočitev v letošnjem letu in seveda težko je to primerjati z lanski, mislim, da je lansko bilo 6000 nočitev, če pa gremo dve leti nazaj, pač nič, ker ni bilo Punkla, tako da v vsakem primeru zadeva raste, ampak ni pa še sva rentabilna v smislu, da bi se nosila sama. Je pa pred kratkim prišla na občino pobuda, da ga je nekdo pripravljen vzeti najem in bomo to pobudo, po kateri bi se mi prejemali zgolj najemnino, tudi obravnavali in v tem smislu bi bil pač takoj pravzaprav plus. No, sigurno je to na nek način neka naložba, ki bo dolgoročno upravičila svoj namen, to ne gre dvomen. Upadnico v mesto ravne izmeri, Kotl tu ne bi posebej omenila, ker mislim, da smo jo že komentirali, da je to zelo dobra zadeva in da se je veliko prvič tako po estetski plati, pa tudi po varnostnih in ostalih efektih izkazala kot zelo dobra naložba. Morda bi pa pokomentiral tule zdaj tudi trg, stari trg ali pa trg mesta Ravn, je bil rekel, v celoti prenovljen, zdaj dobo tudi neke končne podobe in rekel, tu je seveda zdaj rekel, tudi ta prometni režim malo drugačen, kot je bil in seveda temu se je treba navaditi zdaj, in privaditi in ob tem imamo še aktivnega redarja, ki upozarja, čas rečemo, da je še zmeraj bolj v te prijazni obliki, kot pa v tistih sankcijami verjetno ne bomo tako hiteli, kot bi pa morda tisti najbolj radikalni želeli, ampak rekel morda opišemo, da je to letale naš trg, ker dejansko je to prvič neka stvar, to je jedro, iz katerega je nastalo mesto Ravne, trg Guštan je tisti fundament, tisti temelj, iz katerega to je in zelo lepa podoba, sočasno pa morda vaš komentar ob vseh teh te investicij, ki je pa tudi trajala in ali je že zaključeno tudi to bi. Sama obnova trga oziroma trga Svobode mestnega jedra, kot smo imenovali projekt, je potekala v treh fazah, no, Rimska 3 je potem zaključila trško jedro z evropskimi sredstvi seveda in tu je zdaj v tem smislu končano, kajti prihodna napoved je, da tovrstnih investicij ne bodo več financirali, ker morajo imeti bolj regijski značaj, kot pa so imeli dosedanje, ker je zadostoval občinski značaj same investicije oziroma cilji in pa učinki. Tako da pri trgu je problem sva parkiranja, mi smo z obratom vozil, da vozila ne parkirajo več diagonalno oziroma pravokotno na pločnik, zgubili kar nekaj parkirnih mest. Sedaj bomo zgubili tudi dve parkirni mesti, ker moramo ta že zradirani prehod za pešce predstaviti po navodilih direkcije za ceste bolj v smer notranjosti od mladinske knjige, bolj proti pošti.
Tako da seveda manjka parkirna hiša, mestna parkirna hiša, na tem delamo, da bi v okolici Trga Svobode našli pač lokacijo, kjer bi v eni ali dveh etažah zgradili javno parkirno hišo, kjer bi ljudje lahko seveda brezplačno parkirali. Trudimo se z evropskimi sredstvi pridobiti ta vir financiranja. In v tem primeru bi lahko še bolj ljudem namenili, manj pa seveda pločevini, trg, ohranili bi svoje nekaj nujnih parkirišč, tako za invalide, kot za res tiste kratke postanke na pošto in podobno. Vsekakor pa stanovalci in pa so zaposleni v trgu naj ne bi parkirali več v tem delu mesta. Tako da naslednja poteza, ki jo lahko napovem, je iskanje rešitve za parkirno hišo v neposrednji bližini, recimo pač minimalno 100 metrov ali pa neka razdalja, ki jo pešec prehodi, brez da bi vedel, da je premagal. In ta parkirna hiša bi razbremenila torej trg, ki je trenutno zelo obremenjen s prometom. Sam vidite, pri pekarni, kjer ljudje radi obstojijo, hitro kaj nabavijo, so vedno večje težave. In to bi bila lahko naslednja poteza, ki pa ni ne letos 2014 in manj verjetno tudi 2015 leto, tako da bo seveda to moralo nekoliko počakati, morda nekako zasebno iniciativo. Seveda pa delovanje redarja je pa začelo vnašati, bi rekel, red po pravilih. Sam sem naklonjen samo temu, da svoje življenje je nad pravili in koliko se bo pokazalo, da je kako pravilo neživljenjsko, ga bomo seveda na občinskem svetu bom jaz predlagal spremembo, ker seveda ni tudi ne nekak zločin proti človeštvu, če kdo parkira na robe, pač mora odgovarjati s tistimi 20 evri globe, ampak seveda kršitve, bi rekel, so vedno namenjene tistim, ki se držijo reda, ker imamo seveda ljudi, ki se reda striktno držijo in redar pravzaprav brani tiste, ki delajo po redu, pač žal mora kaznovati tiste, ki ne vem, najbolj alergični so, smo pa na parkiranje na invalidska parkirišča, kajti smo tudi občina invalidom prijazna in tu pa je redar neizprosni. No, k temu je treba seveda omeniti tudi tržnico, ki je kar dobila eno lepo podobo tudi tu in tudi ta medgeneracijski center je več ali manj že v funkciji, skratka, morda tudi to kakšen komentar na to. Zdaj, tržnica žal še nekako ni zaživela. No. Tržnico še ne znamo obuditi, kot ste rekli, uredili smo infrastrukturo, stojnice, ampak nekako ne znamo naj tiste energije, da bi se tu, ne vem, soboto dopoldne pristal Primorska, Kras, naslednjo soboto, Prekmurci, naslednjo soboto, bi folklorne skupine plesa, vse, da bi Ravnčane pritegovali z nekim, recimo, če rečemo, da je sobota še vedno tisto dopoldansko dogajanje na tržnici, tu imamo še kaj za postoriti. Tu zaenkrat ocenujem, da tržnica še ni tako živa, no, kot je v podobnih mestih, kot je v podobnih okoljih, da tu moramo najti neko energijo, ki bi pritegnila ljudi. Žal so artikli, ki se tu prodajajo, so nekoliko dražji, kot pa so da masovni artikli v diskontih, tako da so tu je ta handicap, no, da bi rekel, domači izdelki so nekoliko dražji, no, da ljudje so da, če hoče kaj na tržnici kupiti, je cent evro pač nekaj več, kot pa trgovina. Tako da, medgeneracijski center pa je začel dobro delovati, tu imamo pomembnega partnerja, Dom starejših Črneče, kjer v veliki meri seveda pomagajo pri programu, tako strokovno kot finančno, tako da tu je program vedno boljši. Je sicer pred nami zdaj poletje, ko bo nekoliko programa manj, ampak kljub temu vsak dan je program, določene preditve so zelo dobro obiskane, tako da upam, da bo to živelo tako tudi naprej. Ker je občina razčlenjena tudi s krajevnimi skupnostmi, pa kakorkoli je to, bi rekel, enovita lokalna skupnost, bi morda se tako malo sprihodila po krajevnih skupnostih, ker ne glede na to, da smo Ravnčani, pa vsi skupaj se veliko krat primerjamo, kaj se je v kateri krajevni skupnosti dogodilo, pa zakaj se kje ni, pa bi morda šla skozi, bi rekel, tako četrtne skupnosti, pa tudi krajevne skupnosti, kaj se je naredilo oziroma če so kje kakšne napovedi za kjer bo se kaj še, bi rekel, kaj se predvideva storiti. Pa če pričnemo tule s trgom, smo ga več ali manj, bi rekel, šla za tem prenovitvijo, pa če rečemo zdaj Čičovje, Javornik, da prvo obdelamo te četrtne skupnosti, če bi tako rekel. Ja, zdaj, če začnem s Čečovjem, na Čečovju izvajamo nekoliko več, ampak manjših posegov v komunalno infrastrukturo. Nekako, bi rekel, ta ločnica, ki je na nek način navidezna družbene dejavnosti pa komunalne dejavnosti,
smo kar veliko vlagali v družbene dejavnosti, lahko rečem, no, in je komunalna infrastruktura vsaj v nekem delu slabša. Zato na Čečevju letos delamo eno makadamsko parkirišče, ki je bilo za bivšo kavarno oziroma za tam pri Čečevju 2-3, to je zdaj v teku, potem sledi še par manjših potez proti vrtcu, Solzice, eno neurejeno območje, del makadama, del neurejenih parkirišč in pa potem med posameznimi bloki, Čečevje 22A, tako da tu bojo ene tri sklopi manjših posegov v skupnem znesku nekje 100 tisoč evrov vloženih na Čečevje. Ja, Urnik smo zdaj zaključili to preplastitev, če lahko temu rečem, obnovo ceste proti garažam. Med garažami je bila pravzaprav cesta dotrajana, nova asfaltna privleka, sedaj sledi, mislim, da je že v izvedbi, popolna revitalizacija odseka, če gremo iz Urnika peš proti trgu, torej tu, če lahko rečem, mimo gospoda Gorjanca, torej ta cesta, ki ima krožišče, prije to rekonstruirano in v te mestne ceste, ki so že 20 let makadamo, so občinske ceste in pa tudi peš pot, torej od tega krožišča, ki gremo pač pešci Javrnik trg, pride rekonstruirana dovta do bivšega vrtca Marjetka in je ta sklop že naročen, že v izvedbi, tako da to dvoje bo na Javrniku, v okviru iste četrtne skupnosti pa pride tudi do letos do rekonstrukcije dveh cest na Šancah. Ceste na Šancah so pravzaprav z vidika današnje rabe, vozil, frekvence prometa absolutno nezadostne. Tu smo našli neko rešitev tehnologije, da pravzaprav obstoječe plasti asfalta prevlečemo oziroma grobo posnamemo dol udarne jame, asfaltno zapakiramo in na novo preplastimo. To je neka tehnologija, ki zadostuje vse za kakšnih 5 let, ni to ta prava rekonstrukcija s tamponi in vsem. In tu je par cest v izvedbi, je že naročeno na komunalnem podjetju, kjer bo tudi na Šancah prišlo do torej, tega načina rekonstrukcije cest. Potem sledi recimo pač največja, če temu lahko rečem, krajevna skupnost, zdaj so Kotlje. V Kotlah je bistveni dogodek letošnjega leta gradnja Kotlj 3. Tu se ta teden oziroma te tedne pričenja komunalna infrastruktura, 600 tisoč evrov vredna, kjer bo 15 novih že kupcev in pa posebno vse skup 40 novih graditeljev gradilo hiše v prihodnih letih, tako da v Kotljah poleg določenih manjših protiprašnih ukrepov v naselju Podkraj in pa v zaselko Brezje oziroma pa domače na Pirkofu, kjer bomo rekonstruirali to cesto skozi naselje v smislu protiprašnje, ampak asfaltne, normalne asfaltne ceste, to imenujemo pač protiprašna zaščita. Se bo to zgodilo letos v Kotlah, potem nekaj manjšega v Dobji vasi, Janečah, tu imamo namen preplastiti cesto, ki vodi skozi Janeče proti Koroški srednji knjižnici oziroma tam, kjer je potem zaprta za promet. In pa tudi tam urejamo lastniška razmerja na cesti, mi imenujemo Oblak Herman, kjer je ena redkih cest, ki je še v makadamu v mestu, tako da to sledi v torej, četrtni skupnosti Dobja vas. Potem Dobrje, na Dobrjah imamo nekako dogovor z vaško skupnostjo Dobrje, da vlagamo, odkar gradimo čistilno napravo s kolektorjem, v njihovo infrastrukturo, grobo rečeno 150 tisoč evrov v komunalno cestno infrastrukturo. Tega se bomo tudi letos zdržali, oziroma prvo leto bomo to zagotovili in prije do rekonstrukcije par cestnih odsekov, med drugim do ceste mimo sedanjega Malgavega spomenika, torej od državne ceste do mostu in pa drugih manjših stvari, pa tudi kupili smo to igrišče za potrebe vaške skupnosti Dobrje. V Strojni smo pred kratkim izvajali večje investicije in letos kaj večjega ni v načrtu, razen seveda tekočega zdrževanja, investicijskega zdrževanja. Tako da to bi bilo to Strojna, Dobrje, če smo še kaj pozabila. Pa mislim, da koliko je bilo povedano, da je kar ustrezna pozornost na celotnem teritoriju lokalne skupnosti, tega v bistvu ne more nihče izraziti, da je bil diskriminiran ali pa neopažen z svojimi problemi, ampak seveda, kot rečeno, vsega se ne da postoriti, verjetno z enim zamahom in tako da. Tule so zdaj v teku ene, rekel, izredno močne investicije, kot je čistilna naprava. Zdaj, čistilna naprava je sigurno
rekel, ne samo lokalnega, ampak tudi širšega pomena. Mislim, da bo to, da je kvalitetna pridobitev za celotno Mežiško dolino in rekel, ker Meža na se zadnje v tem delu je izredno, rekel, prvič je gosta poselitev in rekel, ta od obrtne cene do zaokroženega gospodarskega območja železarne Ravne so tudi, rekel, po tej plati stvari spravljajo v red z vsemi temi odplakami. Pa bi morda tudi ta del investicije pa malo bolj podrobno opisali, ker tu pa gre za en močen investicijski zalogaj, ki je tudi finančno zelo velik zahtev. Ja, ta investicijski zalogaj je zelo močen za občino. 12 milijonov evrov je celotna investicija, no, tega 8 milijonov evrov Evropska unija in država, tu je mimo grede tudi zavrlo naše korake pri domu starejših občanov, kajti so dve taki investiciji, je težko peljati naenkrat z vidika proračuna. Tako da so to pomembna infrastruktura, zaveza pravzaprav Republike Slovenije do Bruslja, da do 31.12.2015 mesta nad 10.000 populacijskimi enotami, kamor spadajo Ravne, bodo očiščena. In seveda z velikim posluhom ter pomočjo ministra Židana v zadnji fazi naše investicije smo prišli do teh evropskih sredstev, brez katerih pravzaprav si ne predstavljam, kako bi prišli do čistilne naprave s kolektorjem. V sklopu te evropske investicije gradimo zgolj primarno kanalizacijski vod, torej Ravne Dobrije in pa čistilno napravo s tem mostom čez Mežo, ki se že vidi na terenu. Medtem ko vsa sekundarna kanalizacija, ki še ni zgrajena, tu govorim o predvsem naseljih Kotle, Brdinje, Kefromlin, del Ravn, pa bo zgrajena kasneje, del Studenske reke, del tega evropske investicije gre sicer v Studensko reko tudi, torej leto zgradimo zgolj primarne kanale in pa čistilno napravo. Zato ljudje seveda vsi sprašujejo, kdaj boste nas priklopili, kdaj boste nas priklopili. V tej fazi ne bo nihče na novo priklopljen, ampak bo priklopljen zgolj tisti, ki že imajo kanalizacijski sistem. To je pa seveda predvsem mesto Ravne, to je Javornik, to je Čečovje, Trg. Mesto bo v celoti, seveda, ki je že zdaj na kanalu, bo priklopljeno na ta nov kanal in pa seveda na čistilno napravo. Medtem ko vsi na obronkih pa bodo seveda morali počakati na sekundarno kanalizacijo, ki ne bo letos, bo v prihodnjih letih. Žal se tu ne bo mogoče izogniti tudi plačilo komunalnega prispevka, seveda ga bomo skušali znižati na čim nižjo možno raven, da bo vzdržna za vse občane in občanke. Tako da to nas čaka v prihodnje, da bomo seveda imeli nekje 95% občanov priklopljenih na to čistilno napravo, določeni bo še vedno ostali izven sistema in tistim bomo seveda zagotovili subvencije, da bodo deležni določenih sredstev iz občinskega proračuna, ker seveda je prav, da vsi imajo nekaj od tega snovanja občine, ker seveda tisti, ki so preveč oddaljeni, ni ekonomično do njih peljati kanal, dali bomo možnost, da si ga sami zgradijo, okolikor pa ne, pa seveda bojo mogli si nabaviti male biološke čistilne naprave in seveda poskrbeti za ta vidik varstva okolja. Skratka, dinamika te investicije, mislim, kako je to zastavljeno zdaj, ta bi naj bila zaključena še v tem letu oziroma v naslednjem letu, ali kako je? Ja, skrajni rok je 31.12.2015, ampak to je skrajni rok za občino, izvajalci morajo zaključiti čistilno napravo letos, torej v letu 2014, ukoliko bo prišlo do zamiku, seveda se zmanjša perioda poskusnega obratovanja. Vsaka čistilna naprava mora imeti neko obdobje, včasih je veljalo eno leto, zdaj se skrašuje na pol leta poskusnega obratovanja, ker seveda se sama mašinerija in pa so očiščenje od plak testira, meri z ustreznimi meritvami in šele, ko je to poskusno obratovanje mimo, se lahko začne s pravim obratovanjem, tako da do pravega obratovanja, po poskusnem obratovanju smo pogodbeno zavezani, torej do konca leta 2015, medtem ko sama gradnja, ki jo lahko vidimo, pa se bo v celoti zgodila letos. Morda dve takšni investiciji, ki bo ta sigurno opaženi, pa ki sta tudi v teku. Mi smo zasledili gradno tribune za nogometno igrišče v okviru DTK-ja, če se tako izrazim. Pa morda tole, tu je manj znano, bi rekel javnosti oziroma občanov, kako bo to zgledalo, kakšnih bo razsežnosti, pa kaj se še predvideva v okviru te investicije, ali so to samo sedeži, ali je to še kaj več?
Ja, zdaj smo odprli gradbišče, ki je investicija imenovana pomožni objekt k stadionu, vključuje rekonstrukcijo sedanje tribune, ki je v tej betonski zložbi in pa sedeži. In na vsaki strani sedanje tribune bo ta dva objekta, levi in desni objekt. V tem objektu bojo garderobe, slačilnice, sanitarije, rekel, celoten ta postroj, ki je potreben, da nek športnik prije v civilu, se preobleče, gre na trening in gre nazaj po isti poti, skratka, da se stušira, uredi in gre nazaj iz tega objekta, da ne bo več rabo hoditi v zdajšnji objekt DTK-ja. Ravno tako bojo tudi pisarne tule, prostori za sodnike. Objekta sta dva, kajti nogometaši se prebijajo letos v tretjo slovensko nogometno ligo, v okviru nogometne zveze Slovenije. In tam je že pogoj, da imajo tako gostje kot domači samostojen ločen vhod na stadion in brez tega pravzaprav ne bi mogli igrati doma tekem, kar bi seveda ne bilo dobro. Tako da to bo pravzaprav celotna potrebna infrastruktura za delovanje tako nogometašev kot atletov. Tudi sedaj je bilo nekoliko nerodno med tekmovanjem ali med dogajanjem pa čit na sanitarije atletom v sosednji objekt. Ni bilo, tako zelo slabo, no, ampak zdaj bo to ob stadionu investicija v celotnem obsegu 250 000 evrov, poskratka pomenila neko dodano vrednost stadionu, da bo stadion še bolj živel. Sledi še potem javna razsvetljava v prihodnih letih, da bo tudi ta zimska vadba mogoča in pa tudi pobuda za širitev stadiona z umetno travo, tisti je nekoliko premajhen. Tako da bom rekel, s temi tremi potezami bomo to območje okrepili. Ja, dejansko, no, morda čisto en tak umestni komentarček. Dejansko ta standard dejansko nezadržno napreduje, ker nekoč, ko se je igral nogomet v parku, smo rekli, so bile garderobe v kletnih prostorih sedanje upravne enote. Skratka, je bilo treba po tistem bregu gor priti pa tam, da se tekma odigra, pa pol tudi. Skratka, rekel, gremo v pravi smer sodobnega igrišča, ki rekel, na nek način igralci pa organizacija kluba tudi potrjuje svoje aktivnosti, da je prav, da se ta vložek tudi upravi. Naslednja zadeva, ki bi jo morda še tule v okviru tega investicijskega cikla predstavo je ravno tule, zdaj smo bili priča zrušitvi te dotrajane zgradbe našega kina, Gutenštanarja v Ravnčanu, če tako rečem. In seveda tam v tistem prostoru se sprosti prostor in kaj je zdaj tam predvideno, bi rekel, kot neka popolnitev tistega prostora. Verjetno ne bo tam samo upravljeno križišče, a je še kaj k temu predvideno, kakšna popolnitev tistega prostora s kakšnim objektom ali s kakšnim doprinosom, ki bo dal neko podobo občini oziroma mesto Ravne na Koroškem. Ker vemo, to je vpadnica v mesto in seveda vse vpadnice napravi tisti prvi vtis vsem obiskovalcem, ko prihajajo v mesto. Ja, zdaj, tu se je zrušila kino dvorana v sodelovanju med direkcijo za ceste in pa občino. Zaradi seveda načrtovanega križišča, ne krožišča kot vpadnice v mesto, tu je sprojektiran in podpisan, imamo sofinancerski sporazum, torej med direkcijo za ceste in pa občino. In pravzaprav se je občina 14 let že trudila ta objekt nekako zagotoviti, odkupiti, odkupila ga zdaj direkcija za ceste in potem zrušiti, da bi se ta vhod nekoliko sprostil. Moment, ki je vplival na to, da smo to storili hitro, je zgradnja kanalizacijskega sistema, kajti v neposrednji bližini je kanalizacija potrebna za smer Dobrje, tako da smo to zdaj storili hitro, da bo tu vkopan v prvi fazi v 4-metrskem pasu pač ta kanal. Potem pa so, da je zdaj to zemljišče od direkcije za ceste, kot rečeno, to je kupila direkcija za potrebe svojega križišča. Občina tu razpolaga zgolj z 1000 kvadratni stavbnega zemljišča ob reki Meži. Drugače pa ta cel del, ki ga zdaj bomo videli nekaj časa kot breg, za kino dvorano v lasti Koroške kmetijske zadruge, ni občinska last in tu so, da ne moremo mi, če ne odkupimo od zadruge tega področja, nič načrtovati. Zadruga pa na Ravnah potrebuje novo trgovino.
in to je pravzaprav trenutno njihova edina lokacija za novo trgovino, ki bi jo z te strani ceste proti Dravogradu na levi preselili na neko sodobno trgovino na levi strani. Občina bi si tu želela bolj, bi rekel, kot ste rekli, markantnega vhoda v mesto s nekim parkiriščem, s kako infotočko, kjer bi ljudje vsako prihajajo, lahko parkirali. Hkrati bi to bilo parkirišče tudi za kulturni center, za glasbeni dom, z neko preprosto brvijo čez mežo, bi to pravzaprav lahko zelo dobro služilo temu kompleksu glasbenega doma in pa kulturnega centra. Tako da tu še zdaj pravzaprav ni dorečeno. Prihodnih par let bomo najbrž gledali to makadamsko parkirišče, kot rečeno, občinsko zemljišče je zgolj en tak pas ob reki Meži, izmeri dobrih 1000 kvadratnih metrov, medtem ko je zemljišče za bivšo, zdaj že bivšo kinodvorano v lasti kmetijske zadruge, sama kinodvorana oziroma zemljišče pa je v lasti direkcije za ceste in tisti prostor so bojo čuvali za bodočo rekonstrukcijo križišča, zato so tudi kupili ta prostor. Veliko ste povedal našim gledalcem in seveda verjetno veliko bi lahko še povedal. Z ozirom na to, da čas, bi rekel, pač pri vsaki zadevi se izteka in tudi te naši vdaje, zdaj počasi se je čas iztekel in na koncu bi lahko pač osebno ugotovil, da to, kar je bilo predstavljeno, kaže na neko izredno dinamiko, dobro gospodarjenje in po svoje bi lahko gospodarjenje občine ravno bil tudi vzgled za še kakšno državno inštitucijo, kako se da s skromnimi sredstvi narediti več, kot pa znajo čas ti naši, ki upravljajo silnim premoženjem, pa iz tega skoraj nič ne nastane. In bi rekel, župan dr. Tomaž Rožen, vse dobro in podobno nadaljevanje vam želim. Pa hvala za pogovor. Hvala vam. Hvala.